Človek je od nekdaj družbeno bitje. Od drugih živih biti nas razlikuje dejstvo, da se lahko zavestno odločamo za vstop v različne oblike sobivanja s drugimi ljudmi. Ena od pomembnih in najlepših oblik sobivanja je zakonska zveza. S tem, kot izrazito socialna bitja, delimo z drugimi ljudmi svoja čustva, izkušnje in občutke, obenem pa lahko hranimo zadostno mero individualnosti in enkratnosti, ki nam je vsem dana. Kaj je najpomembnejši razlog za tako obliko sobivanja? Edini pravi odgovor je čista in brezpogojna ljubezen. Kajti ljubezen je v vseh svojih pojavnih oblikah tista najmogočnejša sila, ki lahko spremeni nas in ta svet na bolje. Prepričan sem, da smo danes zbrani, ker je vanjo ljubezen dovolj čista in dovolj brezpogojna, da bo uspela premagati vse težave in ovire, ki jih boste srečala na vajni skupni poti. Remember, I'll be the one.